Minister za kulturo, gospod Anton Peršak, spoštovani župan občine Pivka, gospod Robert Smrdelj, spoštovana avtorica razstave Irena Uršič, dragi obiskovalci. Lepo pozdravljeni na slovesnosti ob odprtju razstave Muzeja novejše zgodovine Slovenije, samostojni fotografije in fotoreporteri o samostojni Sloveniji in vojni. Veseli smo, da lahko v parku na ta način z odprtjem razstave obeležimo 25. obletnico odhoda zadnjega vojaka jugoslovanske armade iz Slovenije. Park vojaške zgodovine si je namreč ohranjanje spomina na osamosvojitveno dogajanje in vojno leta 1991 postavil za svoje poslanstvo. Prvi tanki jugoslovanske armade so 26. junija 1991 zapeljali na slovenske ceste prav iz te vojašnice in s tem začeli vojaško agresijo na pravkar osamosvojeno slovensko državo. Stara pivška vojašnica tako ni le ena od nekdanjih vojašnic JLA, ampak svet kraj, lokacija s pomembno težo v nacionalni zgodovini. Sklop dogodkov, s katerimi smo v letošnjem letu praznovali jubilej naše države, tako končujemo z odprtjem gostujoče razstave, ki z izborom fotografij zaobjema dogodke slovenskega osamosvajanja in vojne, ki je sledila. Z glasbeno točko nas je v nocojšnjo slovesnost uvedla komorna skupina orkestra slovenske vojske. Z nami pa je nocoj tudi župan občine Pivka, gospod Robert Smrdelj, ki ga prijazno vabim k besedi. Lep dobro večer želim. Vsem skupaj, še posebej bi rad pozdravil naše srednje ministra. Smo res veseli, da se je lahko vzel čas in prišel na to otvoritev razstave. Lahko rečem, da smo veseli in zadovoljni, da je danes ta razstava tukaj od Pivke, da bo odprta, da bo postavljena. Enostavno, če se spomnimo tistih časov, ne, v juniju se je dogajala osamosvojitvena vojna in pol, tako pravzaprav dokaj kmalo se je dogajalo to, da je Slovenijo pravzaprav so zapuščala vojska. Jaz se spomnim, enostavno se mi je zdelo, da skoraj da ni zavarjeti, da se to res dogaja. In smo dobesedno pred televizijo spremljali, ali bodo tiste ladje dejansko šle, ali bo kjer počlo. Tako da, je bil to res nek poseben dogodek in je prav, da se ga tudi na tak način spomnimo. Včeraj je predsednik vlade rekel, da nam država ni bila podarjena, to je dejstvo. In prav je, da na nek način smo na to našo državo ponosni in da vsak nekaj dodamo in nekaj naredimo k krepitvi te naše države, tudi na tak način, ki se to gremo tukaj na, pravzaprav v Parku vojaške zgodovine v Pivki. Jaz bi se rad zahvalil ekipi Parka vojaške zgodovine, muzeju, novejše zgodovine,
in ministrov za ta današnji dogodek. Hvala, gospod župan. Autorica razstave Mišja Pustosinja Irena Uršič je prodorna zgodovinarka in izjemno plodovita autorica več razstav, vezanih na obdobje 20. stoletja. Spomin bi vam rad priklical odmevno razstavo Prekomorci ali pa zbiranje pričevanj, vezanih na vojno za obrambo slovenske samostojnosti, katerih povzetek je šel v knjigi Moži na položajih, ženske v strahu, otroci na češnjah. Z osamosvojitvenim dogajanjem in vojno leta 91 je povezana tudi nocojšnja razstava Samostojni s podnaslovom Fotografije in fotoreporterji o samostojni Sloveniji in vojni. Irena, prosim te, da nam predstaviš projekt in samo razstavo. Spoštovani minister za kulturo, gospod Anton Peršak, spoštovani župan, spoštovani vsi navzoči, lepo pozdravljeni. Janko, hvala, ker s tabo je vedno užitek sodelovati in vesela sem, da smo se zmenili za gostovanje razstave samostojni, ja, fotografije in fotoreporterje o samostojni Sloveniji in vojni prav tukaj v Parku vojaške zgodovine Slovenije. Oprostite, v Parku vojaške zgodovine v Pivki, ki letos obhaja desetletnico. Čestitke tudi za to. Samo zagnane ekipe lahko ustvarjajo take projekte in ljudje, ki jih seveda delajo s srcem. Zato sem vesela, da lepo sodelujemo. V muzeju smo razstavo pripravili kot poklon. Poklon narodu, ki je pred 25 leti izbojeval, bom rekla, ali pa uresničil narodove sanje, uresničil plebiscitarno odločitev. In konec koncev, prav na današnji dan, 26. oktobra, kot par minut po polnoči, torej izplula še zadnja ladja s jugoslovanskimi vojaki, oziroma vojaki jugoslovanske ljudske armade, ko smo dokončno postali suvereni, bom rekla, oziroma so naše sile branile slovensko ozemlje. Razstava Samostojni je pa hkrati tudi poklon fotoreporterjem, ki so zelo pogumno in zelo odločno kreirali vizualno podobo v tiskanih medijih tedanjega časa, podobo ključnih dogodkov v slovenski zgodovini. 46 jih je, pravzaprav moram tako povedati, v Muzeju novejše zgodovine Slovenije imamo najbogatejšo zbirko fotografij v državi, od sredine 19. stoletja, bom rekla, skoraj da do danes, oziroma vsaj do desetletja po osamosvojitvi. Lahko bi pripravili razstavo iz nekaj naših fotografij, naših fotoreporterjev, pa smo se odločili jo razširiti in povabiti k sodelovanju tudi druge. Tiste, ki so fotografirali za tedanje tiskane medije, tako v matici kot v zamejstvu, se pravi, ki so fotografirali za Delo, Dnevnik, takrat Slovenske novice, Nedeljski dnevnik, Primorske novice, Gorenjski glas, Večer, Dolenjski list, pa za zamejske, Primorski dnevnik, Porabje, Naš tednik in tako naprej, mogoče sem kakšnega še pozabila. Res me je gnala radovednost, kaj naši fotoreporteri skrivajo še, kaj imajo na razpolago. Moramo se zavedati, da ko pregledujemo učbenike, knjige, so večinoma objavljene fotografije do 10 fotoreporterjev. O ostalih skoraj da ne vemo nič. Takoj po vojni 91. leta je Jozef Žnidaršič v legendarnemu slovenskemu fotoreporterju uspelo zbrati fotoreporterje, okrog 30 jih bilo takrat, in izdati knjigo Vojna za Slovenijo. Mi smo to nekako presegli, torej zbrali smo jih 46. Jaz sem zelo vesela, da so vsi ti fotoreporterji, le redki, so že pokojni, prepoznali, ko reka tudi samo muzej novejše zgodovine Slovenije kot tisti, ki mu lahko zaupajo, da so mi pravzaprav tudi dali na razpolago gradivo, v pogled,
Nekateri so zahtevali recimo določene fotografije ali pa bolj priporočali, katere bi bile objavljene, večina pa mi je pravzaprav dala proste roke. In to je pravzaprav bil velik elan, ki me je gnal naprej, da sem jih vseh, bom rekla, več kot 40, torej z vsemi sodelovala. In še nekaj, nobeden od njih ni zahteval honorarja. Ne za razstavo, ne za knjigo. Moram jih našteti, ker se mi zdi, je tudi tako prav. To so Bojan Bauman, Jože Biščak, Nace Bizil, Juri Cigler, Marjan Ciglič, Barbara Čeferin, Bogo Čerin, Aleš Črnivec, Marko Čubej, Lado Čuk, Marko Fejst, Marjan Fera, Miha Fras, Marjan Gerbajs, Diego Andres Gomez, Majda Horvat, Tone Jakše, Boris Javšovec, Nataša Juhnov, Marjan Kemperle, Borut Kranjc, Miško Kranjec, Davorin Križmančič, Egon Pretot Kukenberg, Mirko Kunšič, Tomi Lombard, Dušan Loparnik, Mario Magajna, Igor Mali, Igor Moric, Igor Napast, Daniel Novaković, Jože Pojbič, Janko Rat, Tomaš Skale, Tone Stojko, Jože Suhadolnik, Tomo Šajn, Edi Šelhaus, Danilo Škofič, Boris Vugrinec, Marjan Zapletil, Janez Zrnec, Srđan Živulović in Joco Žnidaršić. Nekatere fotografije so dokumentarno pomembnejše, nekatere so estetsko bolj dovršene. Morda bi se uživeli še v tisti čas, na hitro, kako je pravzaprav potekalo fotografiranje takrat. Zdaj smo v digitalni fotografiji, takrat je to še klasična fotografija. Ne pozabimo. Število posnetkov se je vedno ustavilo pri 36 posnetkih. Negativi so včasih morali romati tudi po avtobusih, po vlakih, da so prišli do laboratorija, fotoredakcij. Morali so skozi temo, vodo, kemikalije, da so gledali luč sveta. Poleg tega fotoreporteri, ki so delali za dnevni tisk, njihov tempo je bil neusmiljen, ampak njihova bira, njihova produkcija pa izjemna. Pa ne gre samo za produkcijo, številčno produkcijo. Vedno, ko vidim dobre fotografije, se vprašam, kako jim je v nekih ključnih dogodkih, če vzamemo vojno za Slovenijo, ko so, recimo, večinoma ljudje bežali v zaklonišča, oni so ostali zunaj, ko se nihče ni vozil po cesti zaradi torej, brnenja letal, bom rekla, in možnih letalskih napadov, oni so vse. Ko so bili sredi spopadov, ko so čakali na odločilne trenutke in pravzaprav so tvegali, ne? Ampak tvegali so za nas, zato da so potešili našo radovednost, da so nas seznanjali z realnostjo in nam pravzaprav tudi vzbujali čustva, kaj se v resnici dogaja. Tvegali so in še nekaj, kako v nekih odločilnih trenutkih obdržati mirno roko in poskrbeti še za to, da bo fotografija dovršena, estetsko dobra. Večkrat občudujem to in še nekaj, kako skrajno absurdno je dejstvo, ko zagledamo kakšno fotografijo tragičnega dogodka in rečemo, kako dobra fotografija. Ampak te dobre fotografije v resnici ne zameglijo človekovega razuma, pač pa nam realnost skušajo pokazati čim bolj realno, čim bolj, čim bliže nam. In dejansko vzpostavljati tudi neko čustveno vezbo, neka interakcijo z dogodkom samim. Mislim, da smo lahko na fotoreporterje ponosni. Opravili so veliko delo. To so fotografije, vsaj tako verjamem, iz katerih boste začutili utripanje srca ob dvigu slovenske zastave, iz katerih boste začutili tako čostrino ognja ali pa ropot tankovskih osenic ali pa globino človeške molitve ali pa nenazadnje sočutje rojakov v zamejstvu po svetu, ki so delali za Slovenijo, ki so širili informacije o tem, kako je potrebno, da se vojna konča, da je potrebno Slovenijo
priznati, priznati njeno samostojnost. Resnično so se me fotografije dotaknile, dotaknili so se me pa tudi pogovori s fotoreporterji, namreč tako na razstavi kot tudi v knjigi so objavljene kratke izjave. Od krajše izjave ob fotografijah, od izjav Joca Žnidaršiča o legendarni fotografiji postavitve slovenske zastave, pravzaprav je bila slovenska trobarnica na Triglavu, do recimo izjave Srđana Živoloviča, ko je fotografiral prodor tankovskih enot na primorskih cestah 26. junija, do Tomija Lombarja, ki je posnel na krasno fotografijo fanta, ki se je postavil pred tank v Ljubljani, pod utiko. Nekako nas spominja na fotografijo s trga nebeškega miru. Vemo, šlo je za pokole, torej na Kitajskem leto prej. Vendar ironija, tam tisti znameniti fotografiji iz Pekinga je demonstrant ustavil kolona tankov. Tu demonstrant, fant, kolone ni ustavil. Z odskokom si je moral rešiti življenje. Do izjave recimo Daniela Novakoviča, ki je kot 18-letni mulc bil dejansko del posebne, kot fotoreporter Primorskih novic, bil del posebne enote milice, ki je upadla v krvavi potok na mejni prehod, da bi zaščitila delavce cestnega podjetja pri menjavi tabel in tako naprej. Skratka, spoštovani vsi navzoči, želim, da bi se vas razstava dotaknila, da bi vas spomnila na tisti prelomni čas slovenske osamosvojitve in tudi vojne. Naj še povem, da je res omejena na zelo kratko obdobje, torej od 25. junija dejansko do 7. julija, do Brionske deklaracije, nekako uokvirjena pa z dvema, bom rekla, ključnima dogodkoma v tem času povezanima z Jugoslovansko ljudsko armado, po eni strani prvo agresijo, torej s pekarskimi dogodki in pa seveda z odhodom zadnjih vojakov Jugoslovanske ljudske armade slovenskega ozemlja. Hvala za pozornost in lepo gled razstave vam želim. Iskrene čestitke, ne samo za razstavo, ki bo gostovala tu pri nas, ampak tudi za ves trud, ki ga vlagaš v ohranjanje zgodovinskega spomina. Naj še dodam, da je Irina domačinka, pivška rojakinja, in da smo na nek način ponosni, da bo ta razstava v naslednjih mesecih na ogled tu, v domačih krajih. V veliko čast nam je, da je nocoj z nami gospod Anton Peršak, minister za kulturo.
gospod Peršak ne samo kot aktualnega resornega ministra, ampak tudi kot aktivnega udeleženca takratnega družbenega dogajanja, vas vljudno vabim k otvoritvenemu nagovoru. Spoštovani gospod župan, spoštovani gospod direktor, spoštovana avtorica razstave, spoštovani obiskovalci, obiskovalke. Dve stvari bi pravzaprav rad k temu, kar je bilo že temeljito pojasneno, dodal. Ena je splošna in ni vezana samo na to razstavo. Rečeno je bilo, da park vojaške zgodovine pravzaprav letos deluje 10 let. Sam bi rad rekel, da nekako spremljam nastajanje in razvoj tega parka zdaj že nekaj let in da lahko samo čestitam vsem, ki ste idejo rodili, če lahko tako rečem, županu občine Pivka, direktorju in seveda vsem tistem, ki so svojimi sklepi v občini temu prispevali. Park vojaške zgodovine postaja izjemno uspešen projekt. Občina je s to odločitvijo, ki gotovo ni bila lahka, ker je zahtevala, se je vedelo, da bo to zahtevalo veliko sredstev, veliko energije, veliko truda, veliko tudi razmisleko o tem, kako to stvar izpeljati, pokazala nenavadno pravzaprav veliko poteznost. Jaz verjamem, da se danes to občini Pivka že začenja počasi vračati skozi ta obisk, ki ga park vojaške zgodovine je pač doživlja. Ampak zato je treba imeti tudi pogum, da se takega projekta lotiš in da ga izpelješ. Treba je biti domisel v naših časih in v naših razmerah, še posebej, ki ni lahko priti do denarja. Treba je znati se iznajti in lahko ste domačini ponosni na svojo občino in na ljudi, ki s to občino delajo, da so ta projekt si zamislili in ga izpeljali. Če se z moje strani seveda samo čestitke. Kar zadeva današnjo razstavo. Ta razstava je poleg tega, kar prikazuje vsebino, ki jo obuja glede na to, da je letos, kot vemo, 25 let slovenske samostojnosti in je še kako primerna, ker se to proslavljanje 25 let osamosvojitve bliža svojemu zaključku. Začelo se je lani s proslavo dneva samostojnosti in enotnosti. Teh dneh s temi proslavami, preveditvami pravzaprav se na nek način zaključuje, ampak in zato se ta razstava pravzaprav umešča v to proslavljanje. Bi pa rekel nekaj, ne? V čem je pravzaprav posebna kakovost razstave, kot je ta današnja? V bistvu je posebna in to je gospa Irena pravzaprav že zelo dobro povedala skozi to, kar je razložila. Fotografija je poseben medij. Ne? Na prvi pogled se nam zdi, da je hendikepirana v razmerju recimo do filma, ampak ni res. Ne? Film, tudi vse si poznamo tudi posnetke, ne? Filmske, televizijske in tako naprej, tam te vedno zapeljajo v to, da gledaš dogajanje, ne? Da gledaš, kaj se dogaja. Fotografija se skoncentrira na en delček sekunde in prikaže razpoloženje tega delčka, ne? Atmosfero tega in tudi že teh nekaj fotografij, ki so bile reproducirane in se še zdaj reproducirajo na to platno, nekaj izmed njih zelo nazorno to priča o tem, ne? Kakšno je bilo vzdušje med ljudmi, ki jih je fotoreporter ujel v tiste, ne vem, stotinki sekunde. Ne? In to sporočilo je največja kvaliteta
fotografije in hkrati je to sporočilo tisto, ki nam pomaga po 25 letih ali pa po 50-ih, ne, pravzaprav doživeti to težo in vzdušje tega trenutka. Ne, ki ne govori samo o dogajanju, samo o zgodbi, ampak govori o tem, kako so ljudje to doživljali. Ne. In če pogledate teh nekaj, ko boste videli razstavo, jaz sem se gledal katalog, sem imel to prednost, ne, in teh nekaj reprodukcij tukaj, ne, je to izredno dobro dokumentirano. Ljudje v preteklosti te prednosti seveda niso imeli, ne, ko so Herodot ali pa Xenofon, ne, pisali Anabazis ali pa Herodot svojo zgodovino ali pa dokoli do, rečemo, 19. stoletja, je pravzaprav moral preči svojo domišljijo, da je lahko neko vzdušje, neko atmosfero, vojne na nek način sporočen. Ne. Fotografija ima to vrednost, da ujame to razpoloženje trenutka. Ne. In da ti omogoči to pravzaprav identifikacijo s tem trenutkom. Ne. In to je neka posebna kvaliteta in potem, kar sem videl v tem izboru, ne, lahko rečem, da je tudi ta razstava to po mojem prepričanju zelo dobro ujela. Tako da je tudi jaz čestitam gospe za njen izbor in za zamisel in seveda Parku vojaške zgodovine za to, da se je, da je povabil to razstavo sam in da jo bodo pač obiskovalci parka imeli priložnost videti. Tako da še enkrat čestitke za oboje, ne, za 10 let in za razstavo in pripričan sem, da bo ta projekt tudi naprej zelo uspešen. Hvala. Hvala kompanijski skupini Orkestra Slovenske vojske za prijetno glasbeno popestritev.
Preden se podamo, dve nadstropji višje in odpremo razstavo, bi se rad le še zahvalil vsem zaslužnim. Najprej seveda Muzeju novejše zgodovine Slovenije, direktorici Kari Širok in posebej avtorici Ireni Uršič. Hvala tudi oblikovalki, gospe Mojci Turk in tehnični ekipi muzeja, ki je razstavo postavila. Hvala, gospod minister, da ste se odzvali našemu vabilu, pa tudi vsem vam, dragi obiskovalci, ki ste nas počastili svojim obiskom. Po slavnostnem prerezu traku in ogledu razstave ste vsi lepo povabljeni tu v sosednjo dvorano na manjšo pogostitev, da nazdravimo tako novi razstavi kot slovenski suverenosti. Želim vam lep večer še naprej. Pravzaprav z enim dnevom. In mislim, da se vse skupaj zgodilo 25. julija.